veselili v tem bloku. Čeprav nismo sklepčni, pa tudi trezni mi ne zgledate pretiran, se moramo odločiti o nekaterih zelo pomembnih stvarih. In sicer moramo počas izvoliti predsednika hišnega sveta, ki mora imeti nekatere nujno potrebne lastnosti. Prvo od njih je, biti mora intelektualc. Ja, tako je. Mora biti moški. Ja, tako je. Lepo raščen moški. In mora biti Slovenc. Ja, ja, to, ja, tako je. In potem, ko se bomo zbrali, ko bomo našli tazga člana med... Dobar dan, čau, čau, čau. Jaz imam pomembno vprašanje. Ali tukaj stanuje, prebiva, ali kako drugače živi en gospod Gazivoda? Ja, to sem jaz. Ja, kaj bo dobrega? Ali ste bili stacionirani v JNA, v Kraljevu, pred 20 leti kot oficir? Ja. Sem, ja, kaj pa s tem? Ja. Ali ste se takrat poznali z eno gospo Elisafeto in imeli z njo zelo tesne stike? Ja, pa če sek spada v tesnejše stike, potem sem. Ja, ja. Tata! Gazivoda, no? Gazivoda, no? Dete se spratno. Tata! Sin moj. Sin moj. Tata! Daj, da te pogledam. Joj! Kako si lep! Jabuka ni voda, a? Krivo padne, daleč od drvesa. Ogle. Ja.